Chega, mano. Meto dólar. Malícia. Deu malícia. Fogou em filosofia. Fogou em filosofia é só empírico. Não é pessoa empírica, campo mini da é filosofia não é o definitivo de nekaj empiričnega in zelo konkretnega. Ker so pogoji za filozofiranje empirični in zelo konkretni. Niso abstraktni, niso virtualni, ampak so taki, da jih ljudje živijo, vsak dan jih živijo. Te empirične pogoje filozofije ljudje v vsakdanjem življenju živijo, ker ne morejo ničesar narediti, da jih ne bi živeli. Ni pomembno, a oni to vedo ali ne vedo, da jih živijo, te pogoje namreč. Objektivno jih živijo. In dokler ne začnejo razmišljati o njih, ne vedo, kakšni so. Ne morejo vedeti, objektivni pogoji človeških eksistenc niso sami po sebi razvidni. Niso. Zdrava pamet ali pa spontani razum o objektivnih pogojih lastnega obstoja ne ve dosti oziroma ne ve takoj kot nič. In seveda je gotovo, da je smiselno ob tem si zastaviti vprašanje, dobro vprašanje, ne mislim kot provokacijo. Dobro vprašanje, produktivno vprašanje, kako lahko zdrava pamet, na primer, s tem tudi živi. Kako? Kaj vse mora zdrava pamet recimo narediti, da lahko živi, ne da bi se spraševala o pogojih lastnega obstoja? Ker lahko tako živi. Možno je, da tako živi. Ampak lahko se tudi sprašujemo, kako je to možno? Kaj vse se mora narediti, se pravi, kaj so pogoji zdrave pameti? Kaj so pogoji, kateri pogoji so, da, na primer, zdrava pamet ne sprašuje o objektivnih pogojih lastnega obstoja. To je zanimiv problem. Že je kar kompleksen problem. Kateri so njeni pogoji? Obstajajo pogoji, ki so zopet empirični so, zelo konkretni, zelo otipljivi so, če se jih loti. Drugače niso. So objektivni, niso pa otipljivi, so konkretni, ampak ne vemo, da so taki. Dokler ne začnemo razmišljati o njih, sploh ne vemo, da so, da obstajajo. In hkrati so ti empirični pogoji tudi pogoji filozofiranja, oziroma filozofije. Empirični pogoji filozofiranja so tisti, ki vselej pomenijo možnost za to, kar ne bi imeli procedura resnice. Procedure resnice oziroma procedure resnic, ker resnica nikoli se ima ena. To smo tudi spregovorili. Resnica je vedno novo, obstajajo procedure, ki so empirične, ki so pogoji za filozofijo. Se pravi, ko lahko govorimo o procedurah resnice, ko sprejmemo minimalno zamisel, da je koncept resnice sploh smiseln, se pravi, da obstaja resnica, da je možno misliti resnico, če tega ne sprejmemo, potem ni nobena filozofija možna. Če rečemo, resnica ne obstaja, ali pa resnica je preveč kompleksna, da bi jo naš um sploh dojel, ali pa resnica je tam gor nekje zunaj, ali pa samo bogovi jo poznajo, ali pa kaj takega, v tem filozofiranje ni več mogoče. Zdaj, temeljni pogoj filozofiranja je, da obstaja resnica. Da je resnica možna, da jo je mogoče misliti. To je prvi in temeljni pogoj filozofije. In resnica je mogoča samo kot novo. Pravi, možno je samo tako, da
se nekaj zgodi. V empiričnem svetu, v vsakdanjem življenju, se mora nekaj zgoditi. In to, kar se zgodi, je vselej konkretno in je spet zelo otipljivo. Ljudje lahko z lahkoto, so razmerno z lahkoto, trčijo ob to, ob ta dogodek, ker je zelo konkreten, ker je empiričen. In so prisiljeni, objektivno so prisiljeni, nekaj storiti, ko trčijo ob tak dogodek. Dogodek lahko zavrnejo, lahko ga poimenujejo, lahko ga ne poimenujejo, ampak v vsakem primeru morajo nekaj narediti. Kar seveda pomeni, da se ljudje tako ali drugače, kar je izjemno zanimivo, vselej že ukvarjajo s filozofijo. Tudi če jo zavračajo, se z njo ukvarjajo. Pač vsaj minimalno. Vsaj toliko, da rečejo, me ne zanima. Ampak nujno trčijo ob filozofijo. Ob filozofijo. In nujno mora nekaj narediti, kar pomeni, da morajo porabiti določen mentalni napor je potreben, zato da zavrnejo, naprimer filozofijo, pa da rečejo, da se s tem ne ukvarja, da jih to ne zanima, da pač ne bo te... In to je Aristotel ve. Aristotel je že zdavnej pokazal na ta droben problem, ki ga ima vsakdanja človeška zavest, in sicer, da mora misliti, vsaj malo mora misliti, da bi zavrnila filozofijo kot nesmiselno. Kar pomeni, da mora filozofirati, da bi rekla, da je filozofija ne zanima. Torej, človeška pamet se vselej že ukvarja s filozofijo, tako ali drugače. Sploh ne more biti drugače. Nemogoče se je ne ukvarjati z filozofijo. In lahko to rečemo, da je filozofirati ali pa zmožno za filozofirati, to rečemo, to velikrat rečemo. Da je inherentna, se pravi, je neločljiv del vsake človeške eksistence. In nič ne bo narobe, če se še enkrat vprašamo, kaj se dogaja v analizi, v diskurzu analize. Kaj je to veliko dejanje, s katerim poseže Freud v eksistenco ljudi in se nihče nikoli več temu njegovemu posegu ne more ogniti. Podobno kot se je nemogoče ne ukvarjati s filozofijo, je nemogoče, da se ljudje tako ali drugače, tudi če tega ne vedo, ne bi ukvarjali s Freudovim posegom v svet. Freudov poseg je dejanje, zelo konkretnega. In Freud reče, v analizi, v diskurzu analize, se ukvarjamo s tem, kar je zares vredno v življenju. Freud nikoli ne reče, da je diskurs analize zdravljenih pacijentov. Uporabljajo se tudi zvez pacijenti, pa uporabljajo. V klinični namen, iz kliničnih razlogov. Treba biti zelo previden, kdaj Freud uporablja zvez pacijenti, kdaj pa ne. Ker ve, kaj je torej zares vredno v človeških eksistencah. To je nekaj, s čimer se zlasti vsak pacijent nujno sooči, ko vstopi v diskurs analize. Ne sooči se z vprašanjem, kaj je z mano narobe. Ali pa, a sem jaz normalen? Ali pa, kako me bo analitik normaliziral? Analitik se, pacijent se ne sooči s temi vprašanji. Sooči se samo z enim vprašanjem. In samo z enim. Kaj je zares vredno v življenju?
so stvari, ki so malo vredne, ki so bolj vredne, so stvari, ki niso kaj dosti vredne. Gotovo je tako. V analizi nas zanima, kaj je najbolj vredno. In je to, kar sicer imenujemo, ali pa tudi zdrava pamet imenuje, ne, duševno zdravje ali pa zaradi mene lahko tudi normalnost. To je postranskega pomena. Oziroma, to v analizi sploh ni pomembno. Ni pomembno. Lahko, da se pacijent s tem ukvarja, lahko, da ga zanima, lahko, da se sprašuje, kdo je normalen, kdo ni, kdo je pa normalen, kdo je pa normalen, ali pa kaj je treba narediti, da bi bil normalen. Ampak analitika to ne zanima. Ta vprašanja niso pomembna. Ker je pomembno samo vprašanje, kaj je zares pomembno, ali pa kaj je najbolj pomembno. Kaj je najbolj vredno raje? V življenju. Pa posameznika. Se pravi, pacijent, že ko vstopi v diskurs analize, ne vstopi kot nenormalno bitje, ki ga treba pozdraviti. Ampak vstopi kot, če lahko tvegam ta izraz, kot eksistencialno bitje. Kot bitje, ki ga zanima, kaj je vredno za vsako možno eksistenco, ne samo za njegovo. S tem ima pacijent probleme. Kaj je vredno v moji eksistenci? S čim sem se vse življenje ukvarjal, da sem šel mimo tega, kar je, ali pa da sem šel pogosto mimo tega, kar je najbolj vredno v moji eksistenci? Zakaj sem spregledal to, kar je najbolj vredno? Kaj so drugi imeli pri tem, da sem spregledal, kaj je najbolj vredno? Da sem se ukvarjal z drugimi stvarmi, ki so manj vredne. Lahko da so vredne, lahko so malo vredne, ampak v vsakem primeru so manj vredne. Ali pa tudi, če sem se srečal s tem, kar je najbolj vredno v življenju, sem se srečal na napačen način. Ali pa sem se srečal na način, ki ni bil produktiven. Sem se srečal na način, zaradi katerega sem se vrtel v krogu, nisem nikamor prišel. Nisem se srečal s tem, kar je najbolj vredno v življenju, tako, da sem obtičal nekje. Ali pa da sem zašel v slepo ulico, iz katere ne znam, naprimer. Ali pa morda niti nisem hotel nikoli, dokler se ni zgodilo nekaj, zaradi česa sem prišel na ljud. To so temeljna in prava vprašanja, s katerimi se bo soočil pacijent in ki so ga prignali v analizo, tudi če on tega ne ve. Tudi če imamo kakšno drugo definicijo, prišel sem zato, ker, ne vem, sem nenormalen. Prav, analitika to ne zanima, kaj pacijent misli, a je normalen, ni normalen. To ga ne zanima. Zato se v analizi nikoli, ne vem, pacijent in analitik ne pregovarjata, kaj je normalen, kaj ni. Ker analitik na to sploh ne pristaja. V analitikovem obzorju, oziroma v obzorju diskurza analize, tega vprašanja kratko malo ni. Kdo je normalen? Ali pa, kako, kaj narediti, da bi bil normalen? To vprašanje, ali pa taka vprašanja, so, kot rečemo, nepertinentna. In torej, če bi jih pacijent hotel zastaviti, analitik ne bi pristal na to. Se ne bi z njim o tem sploh pogovarjal. Nepertinentno pomeni, da je zdi se, kot da ima vrednost, ampak v resnici nima. Nepertinentno, to pravi, vprašanje je napačno zastavljeno. Neko drugo vprašanje bi bilo bolj pertinentno, se pravi, bi bilo bolj na mestu, bi bilo bolj veljavno, bi bilo bolj produktivno, bi bilo bolj smiselno, oziroma bi bilo tako, da bi nas sploh kam pripeljali. Ljudje si v sedanjih življenjih pogosto zastavijo vprašanja, ki ne vodijo nikamor. Ali pa vprašanja, na katere so že vnaprej predvideni odgovori, ki so taki, da tudi ne vodijo nikamor. Ljudje si izmenjajo ogromno odgovorov na domnevno pomembno vprašanja, ki so nepomembna. Ljudje si dajo veliko nasvetov, kako nekaj narediti, kako živeti, kako se obnašati, kako čustvovati, ki ničesar ne sprožijo, ki zgolj so. Zato, recimo, znasti se v analizi, analitik nikoli ne bo dal nobenega nasveta pacijentu. Jaz vam pa svetujem, da bolj ljubite svoje bližnje.
To ni več, si to pacijent že ve. Pacijent veliko stvari že ve, kaj bi moral, kaj bi bilo dobro, kaj bi se spodobilo, kaj bi bilo prav. Pacijent na tega pun kofer. Samo nič ne pomaga. Pa tudi ljudje, ki niso pacijenti, imajo poln kufer na svet, idej, zamisli, predlogov, raznih točk, kako živeti. Ne? Ogromno ljudi je, ki že zjutraj začnejo na ta način, najprej bom to narediti, pa bom tole popoldne, bom nuno, začel bom pa tretje. Ne? Pa bo pa vse v redu. Vse mogoče, kdaj celo, kaj je. Ne? Vse ne rečem, da nikoli nič ni. Kdaj celo, kakšna stvar je. V glavnem pa ni. Ker nikamor ne pelje, ker so vprašanja in odgovori na svetu nepertinentni za to, kar je najbolj pomembno in najbolj vredno za človeško eksistenco. O tem govorimo ves čas. Do tega, kar je najbolj vredno, pridemo samo z natančno določenim načinom razmišljanja. In eno od imen za ta način razmišljanja je filozofija. Dokaj ne? S tem razmišljanjem pridemo nekam. Se med drugim, kot sem že na začetku omenil, nujno, prej ali slej, tako ali drugače, zletimo, če lahko tako rečem, to bi vsemo včasih prav trčimo v kakšen dogodek. Psihoanaliza je tak dogodek. Jezus Kristus, recimo, je bil dogodek, v strogem pomenu besede. Francoska revolucija, recimo, dogodek v strogem pomenu besede. Gandhi je bil dogodek v strogem pomenu besede. In tako naprej. In ljudje se nujno prej ali slej s tem srečajo. Samo da ne vejo, kaj ni s tem naredijo. Tudi, če jim je kdo povedal, je v tistem trenutku, ko se s tem srečajo, ta vednost, ki jo imajo, neuporabna. To je že dober vzvod za razumevanje, zakaj je filozofija potrebna. Torej, obstajajo pogoji filozofije, ki so konkretni, ki pomenijo dejanja. In iz tega sledi osnovno spoznanje, kaj filozofiranje je, ko se človek sreča s nečim tako konkretnim, z nekim dejanjem, z nekim dogodkom, se zgodi, če se seveda človek lahko, če se zna, če se odloči za to, filozofira, čim ne razmišljam, se zgodi tole, kar je za sagradnjo zavest čist nezamisljiv. Sagradnja zavest namreč pripričana, da je filozofija nekaj abstraktno. Da pomeni neko zanjo nedojemljivo, nerazumljivo bluze. Spontana zavest reče, da je filozofija kar nekaj, ker ne more slediti filozofiji. Zato jo mora pač polit z gnojnico in razglesiti za nekaj brezveznega, da opere sebe. In da reče, z manje se to vse redno, oni so čudni. Ampak glej, si sama sebi reče, vsi to hodijo tu čudni ljudje, vse prav, sej, zakaj pa ne, končno stvar, to je njihov problem, to ni moj problem, zdravo zavest nima s tem nobenih težav pol več, pravilo. Če bom se vedno znova s tem srečala, in kot sem že prej rekel, vedno znova bom moral nekaj narediti, potrebamo minimalni mentalni napor, da bo vsaj treba, a spet en čudak, ok, kolikrat smo to že vzeli, dobro, očitno je tako v življenju, da se bomo vedno znova srečali s temi čudaki, ampak ok, tako pač je, in gre naprej svojo pot. Filozofija, če se zanje odločimo, pa ni abstraktna, ampak je akt. Filozofija je dejanje. Filozofiranje pomeni srečanje z dejanji in odgovor, odziv na ta dejanja je dejanje. Filozofija zato ni skupek modrih izrazov ali pa stavkov ali pa znanje, ki naj bi ga nekdo usvojil, čeprav to delajo, delajo v šolah, jaki to delajo, celo študenti delajo.
da se poskušajo naučiti, kaj je Schelling rekel, kaj je Fichte rekel, kaj je Descartes rekel, kaj je Spinoza rekel in tako naprej, tako vse pozabijo pa pomešajo in iz tistega ni nič, da bi bilo bolje, če sploh ne bi za tega lotili. Ker filozofiranje dejanje, to ni znanje, ki ga uporabimo, naprimer. Ampak je nekaj konkretnega, nekaj, ko filozofiram, nekaj delam. Filozofija je delo, oziroma filozofija je granje. Filozofija je granje. In uporno delo. In zato tudi sproža, nujno sproža učinke v okolju, kjer se dogaja. Nujno. Do filozofije kratko malo ne morete biti brez bliž. Tudi če jo zavrnete, tudi če rečete, da vas ne zanima, da je brez veza, da je nakladanje, dokazuje isto. Niste brez bližnje. Ne morete biti brez bližnje. Filozofiranje je dejanje, ki na vas vpliva tudi če nočete. In ne morete narediti ničesar, da ne bi, dobro, nekaj že lahko, no, ampak lahko se upirate, ne? Ampak ta upor, mora biti upor, recimo zdraje pameti, ne, zopro filozofijo, je paradoksen. A veste zakaj? Paradoksen je zato, ker je filozofiranje samo že upor. In upirati se upiranju, to je za izjemno zahtevno delo. Izjemno zahtevno delo, ki ga zdrava pamet ne zmore. Filozofiranje je že upor. Proti čemu? Proti čemu hočete? Je upor proti neumnostim, ki jih ljudje trosijo okrog sebe. Je upor proti gospodarjem, o čem smo zadnjič govorili, proti diskurzu gospodarja, proti oblasti. Filozofiranje je upor proti vsaki možni nadvladi ali prevladi ali dominanci. Vsaki možni, ki si jo sploh lahko zamislite. Filozofiranje je dejanje, ki pomeni upiranje, ali če hočete po domače, pomeni jaz ne pristajam na to, na ono, na tretje in tako naprej. Zato ni naključje, da je filozofiranje tako rekoč drugo ime za etiko. Etika je samo jedro, je bistvo filozofije. In etika ni to, kar ljudje navadno mislijo, se pravi, in pravilo, ki bi se ga morali držati. Etika je čisto nekaj drugega in ena najbolj fenomenalnih knjig o etiki je napisal Rembrandt. Čisto preprosto, s preprostim naslovom etika in s podnaslovom esej o razumevanju zla. Ko govorimo o etiki, moramo spregovoriti o naravi zla, o naravi vsakokratnega zla v nekem konkretnem družbenem okolju. Kako se zlo manifestira? To je ena od temeljnih vprašanj filozofije. Kako se manifestira zlo? In da bi danes razumeli zlo, je dobro opozoriti na vsaj tale problem, ki je izjemno dober in skoraj nič ljudi ga ne zna misliti. Ja, skoraj nič. Torej, živimo v svetu, v katerem je že kar nekaj časa splošno sprejeto, da vsaj v zahodnih demokratičnih družbah ljudje spoštujemo različnost. To je mantra, ki jo boste slišali skoraj vsak dan. Vsak politik, ko bo uprl usta, bo prej ali slej kaj na to viža rekel. Mi spoštujemo različnost, mi smo za drugačnost, moramo spoštovati in tako naprej in tako naprej. In ljudje to kupijo in reče, ja, in tak. V tem je izjemno zanimiv problem in je dober za razumevanje etike oziroma filozofiranja danes in je povezan z naravo zla danes. V občinskih vrtiščih. Prvič. Če hočete razmišljati o
drugačnosti, potem je zelo nenavadno, če rečete, da ste za drugačnost. Ali pa da jo spoštujete. Zakaj? Če bi zdaj nekdo rekel, da je po temeljitem premisleku prišel do spoznanja, da je za to, da je 2 plus 2 4, bi ga najbrž vsi mal čuden pogledali. Ker bi rekel, lej, stari, ne moreš biti za to, da je 2 krat 2 4 ali 2 plus 2 4, ker itak je, že od nekdaj. Je čisto vse, da si ti za, ali ti si za 2 plus 2 4. Ne moreš pertinentno reči, jaz sem pa za to, da je 2 plus 2 4. Saj smo vsi. Oziroma, ne saj smo vsi, saj moramo biti. Ker je pač 2 plus 2 4. Torej, govor danes, ne, jaz sem pa za drugačnost, je simptom. Enako velja za izjave, ki so nam tako zelo pogoste. Mi smo za to, mi smo za spoštovanje drugačnosti. Ne morete biti za spoštovanje trditve, da je 3x3 je 9. Trditve 3x3 je 9 ne spoštujete. Ampak jo skoraj sprejmete, pač tako je. Tudi te nekaj simptomatične, ne? Staje svojevrsten presežen. Ne? Povedali ste nekaj preveč. Jaz, vište, jaz pa spoštujem drugačnost. Saj jo moraš. Saj nikak nimaš dobere druge možnosti, kot da jo spoštuješ. Sam sprejmi jo. Ker je pač to trivialno res. Da plus 2 je 4 in ljudje smo drugačni in različni in tako dalje. Te nekaj spoštovati pa sprejemati pacient pa nekaj. Vsa ta navlaka je preprosto odveč. To kratko malo sprejmamo. Ampak zakaj se pa pol pojavlja ta navlaka? Zakaj je toliko teh simptomov? Zato, ker je v tem problem, kot sem rekel. Namreč, vsaka zdrava pamet, spontan, zdrava pamet, ki ima vsakdo, razmišlja, ne da bi vedela, takole. Jaz sem za drugačnost, jaz sem za to, da ste vi drugačni, spoštujem, da ste drugačni od mene. In zdi se, da je to fajn, da je to dobro slišati. Če pa pogledate, kako se ljudje, ki to trdijo, vedejo, pa zelo hitro ugotovite, da praviloma proizvajajo vsaj en simptom, ki je tale. Če hočete biti konsistentni sami s seboj, drugo je, če nočete biti, če vam je vse eno. Ampak dobro je biti vsak dan konsistenten sam seboj. Potem morate idejo, da spoštujete drugačnost, razumeti v celoti. Spontana zdrava pamet tega ne naredi zato, ker izhaja iz domneve, pri kateri vztraja, da so drugi ljudje drugačni od nje. Kar pomeni, da pristaja, tiho pristaja, seveda, ker potem nič ne ve in tudi ne upa, da če reči, ne? Pristaja na to, da je sama identična s seboj, drugi so pa drugačni od nje. Kako se to kaže, ta simptom, ta simptomanje, če ne razmišljamo recimo danes na makro ravni? Zelo pomemben, zelo aktualen problem je s tem povezan. Tako, da se reče, naprimer, zahodni politiki, oni praviloma zelo veliko govorijo o drugačnosti. In spoštovanje drugačnosti. Ampak tiha domneva je tale. Mi, zahodni prebivalci, smo za spoštovanje drugačnosti, kar pomeni, da bi tudi v Afriki, na Bližnjem vzhodu, pa kje drugje, ne, morali biti za drugačnost, ne, tam so preveč avtoritarni, zaprti, nasilni, ženske so podrejene, moški in tako dalje, in tako dalje. Trav, morali bi biti za drugačnost, tako kot mi. Se pravi, drugačnost je to, kar mi živimo. Oni so seveda drugačni od tega, kar mi živimo. Ko bodo oni taki, kot smo mi, ko bodo tudi tam ženske tako osvobojene, kot so pri nas, ko bodo tudi oni za, ne vem, tržne in ne vem, katere zakonitosti, tako kot mi,
pa bomo pa vsi drugačni. Ne, pa bomo pa vsi enaki. In to je velik in aktualen problem danes, ki med drugim ima svoj empirični izrastek v recimo boju zoper teroriste. Ki je seveda spet videti v zdravi pameti kot nekaj normalnega. Hvala Bogu, da imamo tiste, ki se bojujejo zoper teroriste. Upam, da jih bojo kmalo odstranili, pobili, da jih ne bo več. Zdrava pamet približno tako razmišlja. Zdrava pamet se ne sprašuje, aha, če jaz rečem, da sem za drugačnost, je logično nujno in konsistentno, da rečem tudi tole. Če sem jaz za drugačnost, potem sem tudi za drugačnost od sebe, ker drugač nisem. Ker drugač sem za identiteto, se pravi, z moje identiteto vse v redu, drugi, ki so drugačni od te identitete, imajo pa problem. Torej, ali sem tudi jaz za drugačnost od sebe, se pravi, za lastno razcepljenost, ali pa nisem konsistenten sam s seboj in pričakujem, da bodo drugi spoštovali idejo o drugačnosti, ki pa je taka, to se tudi ne izreče, razen na določenih trenutkih, da ne sme prestopiti na tanko določene meje. Se pravi, lahko smo drugačni, dokler časa je pravzaprav drugačnost zgolj različica istega. Ko je pa nekdo preveč drugačen, to pa neenkrat ni več v redu. In te smo tudi že govorili v tej državi, pred kratkim je bilo to zelo, zelo simptomatično vsem na očeh. Mi smo zelo za drugačnost, ampak družina je pa celo mama, oče pa otrok. Bilo te pa dva geja imeti za družino. Smo pa drugačni za drugačnost. In spoštujemo geje, lezbike, transvestite, transseksualce in trans, ne vem kaj, gender. Vse to spoštujemo, ampak družina je pa samo ena. Je tako samo ta. Ne mora biti nobena drugačna. Kaj skoraj preko? Zadaj, za tem načinom razmišljanja je v resnici nasilje. Dokaj ne boste sprejeli tega, kar jaz zagovarjam, imate problem. Zlasti, če vam jaz roki puško. Ali pa če imam denar, ali pa če vam kakšen dokupil, sem se eno. In to so resne zadeve, že morate priznati. Niso preprosti. Še ne. Me zanima prejšnjo temo Bobroda. Ali se je kdo že ubadal z vprašanjem absolutnega dobrega pa absolutnega zla, pa v bistvu, ker ti dve, tako naj rečem, ta dva pojava, meni deluje tako link pa jam, ki se napaja en z drugim. Od stoikov naprej vedno znova so se ukvarjali, če bo to vprašanje. Ja. To ne spošlo, to poznam, ampak mislim, da je to tako. Ja, ok. Vem, kaj mislite in s tem je povezan vsaj en problem, o katerem bom še govoril. Vsaj en problem, namreč ideja absolutnega zla je minimalist. Ta ideja je leseno železo. Absolutno zlo ali pa absolutno dobro je nekaj česar... Pravzaprav ne bi smel človek niti poskušati razmišljati le, kaj bi to bilo, zato, ker je kratko malo narobe zastavljeno. Znači, ideja o absolutno dobrem, absolutno zlem, je v osnovi narobe zastavljena. Zakaj je narobe zastavljena? Če generaliziram iz tega problema, o katerem sem zdaj govoril, pravi, v našem razmišljanju o svetu, v našem razmišljanju o sebi, o drugih ljudeh, o medsebojnih odnosih, je nujno vsaj en tak element, na katerega prej trčimo, ki postavi pod vprašaj našo konsistentnost. To je v bistvu različica tega, kar je dokazal en matematik, to je bil Kurt Gödel.
Torej, vsaj en element v našem razmišljanju je tak, da bo prej ali slej, ko se bomo z njim soočili, če se ne bom, se ne bomo, se pač ne bomo, ampak še vedno bo ta element obstajal, ki je torej tak, da postavi pod vprašaj našo konsistentnost. Ali po domače rečeno, če bomo dovolj dolgo časa ustrajali pri katerikoli misli, ki je povezana z drugimi mislimi, nujno je vedno povezana z drugimi mislimi, bomo prej ali slej ugotovili, da smo nekonsistentni. Da ne moramo razviti vase zaprte, sklenjanje in notranje nekonsistentne ideje, teorije, koncepta, sistema, kar hočete. Ne moramo ga, ker se ne da. Zato je seveda vsako razmišljanje apsolutno dobro, apsolutna resnica, apsolutno whatever, nujno ujeto, če se noče s to idejo o nekonsistentnosti soočiti, je ujeto v zlo. Se pravi, kdor bi želel preskočiti problem lastne nekonsistentnosti, in ljudje to poskušajo vedno znova, in zgraditi idejo, koncept o, recimo, absolutno dobrem, in če ga bo poskušal živeti, in praviloma je tako, ne, da ga poskušajo ljudje tudi živeti, bo po nekem določenem času ta poskus, da bi živel to idejo absolutnega dobrega, nujno postal destruktiv. Danes lahko rečemo med drugim, to vidimo pri, dejansko pri recimo teroristih, ki v imenu Boga, ki jamči za absolutno dobro, pobijajo tudi ljudi. Samo toliko je potrebno, da preidete, kot se reče, od besed k dejanju. Ko ste prepričani, da je nekaj, na primer, absolutno dobro. Ali pa, ko ste po drugi strani prepričani, da je nekaj absolutno zlo in da je tisto absolutno zlo treba uničiti. Praviloma absolutno zlo, na primer, sej pred časom smo lahko spremljali kar nekaj časa zelo aktualno zgodbo o tem, ko se je uveljavilo razmišljanje, ki so ga sprejeli različni ljudje po tem svetu, da je zastopnik absolutnega zla na primer Saddam Hussein. In kaj je bilo seveda treba ubiti, oziroma treba ga je bilo odstraniti, čeprav je bil še nekaj let nazaj eden najboljših prijateljev Združenih držav Amerike. Torej, problem notranje nekonsistentnosti je v resnici tisti, ki omogoča, ne ki blokira, ki v resnici nekaj omogoča. In tega spontano se danes zavest ne ve, dokler ne trči na problem, recimo konsistentnosti, in dokler se z njim resno ne spopadne. Naprimer tako, da skuša dojeti Gödelov teorem, ne samo da ve za njega, pa da ga skuša razumeti. Ali pa tako, da poskuša dojeti, kaj se zgodi, oziroma tudi zakaj se zgodi tam v drugi svetovni vojni, recimo v 50-ih letih prejšnjega stoletja, da trije avtori, trije misleci so razmerno v istem času, skoraj v istem času, pridejo do nekega spoznanja, ki je revolucionarno, ki po ustvari, ponudi ljudem nekaj novega in sproži silne pritiske oziroma upore oziroma proteste, če lahko tako rečem, ki še do danes se niso poleni. Ti tri avtori so Althusser, Jacques Lacan in Michel Foucault. Skoraj v istem času pridejo do najprej, če gremo zdaj za trenutek nazaj, ko sem rekel, prej ali slej bo tudi zdrava pamet naletela, trčila na kakšen problem. Problem konsistentnosti, notranje nekonsistentnosti. Prej ali slej bo trčila. Kaj bo s tem naredila, ne vemo. Praviloma ne bo nič, ker ne bo vedela, kaj bo s tem naredi, niti ne bo vedela, kaj je trčila. Ampak, če gledamo objektivno, je to dobro, da je trčila ta problem.
No, in ko so, recimo, Michel Foucault, Lacan, v 50-ih letih, čeprav že malo prej, pa da bomo zdaj preveč cepil dlake, se ukvarjali s psihoanalizom, zlasti Lacan. Foucault ni dosti maral. No, in da jim to tudi povedal, Althusser se je s tem kar nekaj ukvarjal, ampak se je raje ukvarjal z Marksom. In v končni fazi zdaj, to ni pomenilo, kdo se je s kom ukvarjal. Pomeni, da so vsi prišli do istega problema, ugotovili, da obstaja problem in ponudili odgovor, rešitev, če lahko tako rečem, svoje vrste rešitev, ker je nenavadna, je osebna, tega problema. Trčili so, poenostavljeno rečeno, na tale problem. Freud ni poznal drugega koncepta o delovanju človekove duševnosti, kot je neka topologija. V resnici ste bili dve, ko se zdaj zanima ena, do katere je prišel sorazmerno pozno, leta 1923. Topologija človekove duševnosti, ki jo Freud razume s pomočjo treh instanc. Jaz, nadjaz in ono. Poskušaj razumeti, govorim o topologiji. Izjemno kompleksen problem, ki se ga Freud loti. Pred njim se ga ni še nihče. Pred njim nihče ne zna misliti topologije človekove duševnosti na tako produktiven način kot Freud. In to tudi razvije, zapiše zlasti v besedilu Jaz in ono. K temu velja dodati, in če bi se kdo tega dotil, naprimer, to kdaj prosimo kakšne študente, študente danes imajo neke druge, da vam prišli na diplom, tako da se to ne zgodi. Ali lahko bi se. Kaj prosimo? Prosimo, dejte, belite. Freudov spis, je kratek, iz leta 23, z njegovimi poznejšimi spisi, v katerih razmišlja o Mojzesu. Ker na ključ je, da Freud v koncu svojega življenja široko, dolgo razglablja o Mojzesu, kdo je bil, kakšno je njegovo poslanstvo, kaj je storil in zakaj je storil to, kar je storil. In v teh dneh lahko vidite, ali pa mogoče tudi malo pred časa, ste lahko videli zanimiv film, ki se da ima prav zelo visoke ocene, je pa dober. To je film, ima naslov Exodus. Ne vem, če ga poznate, že po naslovu seveda lahko sklepamo, da bo to zgodba o Mojzesu in je. Igra ga Christian Bale in igra ga fenomenalno. In obstaja zanimiva, dobra sekvenca, ko se on posleduje od svoje žene, ki je bila nevrjetno lepa, mislim, take ženske si ne posluviš. Žena, ja. S tako ženo hočeš biti kvečerinsko. Žena je, ja, ampak je vsem fenomenalno. Od vsake žene se. Ta izjava je zelo predomačna, veste, od vsake, ali smo se tako. No, v glavnem tako. Gre žena. Je, no, o tem pojma. V glavnem, ok, ne. In tam imate en tak majhen, malo ni glih prepir, no, v glavnem, ona seveda ni bi ravno najbolj zadovoljna, da bi zdaj ona šel gor, ne, na Sinaj. Ker, kam bi ti šel? Moram jeti, kam? Se on nima pojma kam, ne? Ne ve. Mislim, že domneva, da nekako gor je prepovedano gor. Ta gor je prepovedana, ne? In da bo neko boka, kaj je te, neki bo, da neki goreči grm pa te zadeva. To so metafore, ki niso kaj prav dosti. Ampak sama ideja je dobra. Ideja. Katera je ta ideja? In zakaj morajo
Lacana ti serije Foucault proizvesti nov koncept, ki ga Freud ni poznal. Pa se ukvarja s topologijo človekove duševnosti in poskušal razumeti, v kakšnih razmerjih so jasno, ali jaz imamo. Zanim stavno razumeti. To je zahtevno. Potem gre eno sporednico. Čisto preprosto. Ki jo verjetno poznate, mogoče celo iz svoje izkušnje, gotovo ste pezane že kdaj se mišljali. 100% ste. To je tale ideja. Če bi bil, to je zelo razširjeno razmišljanje v teh časih, mi smo bili zelo pozitivističnih časih. In vedno znova nam znanstveniki, zlasti kognitivni, ne, neurologi tudi, neuroznanstveniki, fiziki imajo tudi blazno raditi. Ponujajo idejo, da bomo glih kar, sam še toliko je treba, razvozlali, ne vem, kako deluje človekovi možgani, naredili umetno inteligenco, neki stroji bodo polje leteli, pa imate razne fantastične zgodbe, ali bo, kaj bodo z nami naredili, nas bodo služili, nas bodo služili, nas bodo prehiteli, nas bodo premagali. Mislim, to je res znanstvena fantastika, poslušati te ljudi, to je prav zanimivo, prav zabavno, jaz je prav zabavno. Kakšne so njihove fantazije? Vse, ne bi tako morali to poslušati, kakšne so fantazije. V vsakem primeru torej vam skušajo prodati idejo, da je človek nič drugega kot pač en skupek atomov, če je še tako napleten, je še zmeraj skupek atomov. Ali pa zaradi mene molekul, ali pa se vsi ni vanj, skupek nečesa. Če so širno zapleteni, ja, to priznajo, to tako je reče. Ampak v končni fazi zgolj to nekaj, zdaj bo znanost to pojasnila. Vsak atom bo je znal okrog obrniti in pogledati, ali smo ostali opisati in nadati. Itd. In kaj? Potem bomo pojasnili človeka in njegovo vedenje in kako razmišlja in naredili bomo robote in silno zapletene stroje in računalnike, ki bodo tem ljudem, ne? In terapevti in ne vem, žene in možje in kaj vem, kaj se surogati in nadomestki in Bog ve, kaj se bojo, ne? Ker bodo tako silno pametni, bodo tako prekažali ta uboga človeška bitja, ne? Da seveda je, jasno, tako je treba zraven dodati, ne? Silna nevarnost, da nas bodo zavojevali, ko smo že v matrici, to je leta 1999. Nič od tega se ne bo zgodilo in se ne more zgoditi. Zakaj? Ker vsi po vrsti očitno ne razumejo drobnega problema, o katerem danes razpravljamo. Vrstnici je velikanski, ampak zdaj pa zelo droben problem. Med drugim je to problem nekonsistentnosti. Ampak gremo še bolj rekel, tako, praktično, doživljajsko, recimo, izkušensko, izkustveno, k temu problemu, ki ga ima tudi Mojzes in ki nas potem pripelje, zakaj morajo narediti Lacana, Tisserie, Foucault, to, kar so pač naredili in Freud tega ni naredil, ker mogoče mu zmanjka čas. Ja, če bi živel, ni važno, ne vem. Zadanja izkušnja je tale. Če bi bil človek zgolj skupek atomov, človeška žival, iz krvi in mesa, ki poskuša pač preživeti v okolju, v katerem živi, in to imajo pa ekonomisti, da, in maksimizirati profite in kaj so vse, ne, koristi. Ekonomisti imajo svoje fantazme, to se zanimuje, oni imajo čist druge. Potem, če bi bilo tako, potem je kratko malo, nerazumljivo, tole vedenje, ki ga poznate, morda se je kdo celo že srečal z njim. In sicer, v določenih situacijah, ponavadi so hude. Ponavadi so hude. To je lahko, ne vem, bolezen, lahko je izguba koga, lahko je, ne vem, trpljenje, lahko je, kaj vem, Auschwitz. Ponavadi so to hude izkušnje. In vedno znova se najde vsaj en človek, ki v teh hudih preizkušnjah zmore en tip vedenja,
ki ga ne morejo razumeti. Ne ekonomisti, ne fiziki, ne neurologi, ne kognitivisti z vsemi temi fantazmi, ki jih imajo. Kratko malo ga ne morejo razumeti. Še manj ga bo lahko pojasnil. In to je, da se najde vsaj en človek, ki v teh situacijah ustraja in ne popusti in ne pristane na to, da je zgolj skupaj katomov ali pa celica ali pa ne in česa že. In ima izkušnjo, ki ga lahko zelo spremeni. Praviloma ga, ta izkušnja, praviloma človeka, če preživi, zelo spremeni. Dramatično ga spremeni. Radikalno ga spremeni. In to je izkušnja, s pomočjo katere reče samemu sebi, pa tudi drugim, skozi kakšne zapise, kasnejše, romane, film, whatever, pesmi, reče, jaz nisem zgolj to. Skupaj k atomu, skupaj k celici, skupaj molekul, ne vem, samo sebe, nekako že, kako bi to prevedel, se pravi, bitje, ki skuša samemu sebi čim bolj povečati, ne vem, korist ali kaj tako. Nisem zgolj to, lahko da sem to. Sem biološko bitje, sem narejen iz atomov, se to ni sporno res, iz molekul, tudi to je res, iz celic, itak. Jaz sem nekaj več. Mogoče nimam pojma, kaj to je, ampak pri tem ustraja. Gotovo ste vsaj slišali za take izkušnje, ki človeka dramatično spremenijo. In kaj je to nekaj več? A pa zaradi mene nekaj drugega ali pa kaj podobno. Odgovor na to vprašanje je neposredno nadaljevanje gledalega terena. Razmišljanja o nekonsistentnosti ne samo človeškega bitja in človeških eksistenc, ampak same realnosti. Realnost sama je nekonsistentna. Kar čisto preprosto rečeno pomeni, da je odprta do dimenzij, ki jih, na primer, zdrava pamet ne more ne misliti in ne more imeti ideje imeti, da obstaja. Razsežnosti same realnosti so take, da si niti predstavljati ne moremo, katere so ali pa kakšne so. Ne moremo si in zato. Ne samo, da potrebujemo nove ideje, nove koncepte, ampak še nekaj, ne samo, da to potrebujemo, mi čutimo, da to želimo, da to hočemo, da če obstaja the core, jedro naše eksistence. No, sem začel govoriti s tem, kaj je najpomembnejše ali pa najvrednejše v življenju, v eksistenci. Če obstaja tako jedro, potem zagotovo ni narejeno iz atomov, pa če so še tako zapletejo med sabo povezani. Ali pa iz molekul, ali pa iz nekaterih neuronov, ali pa iz nečesa. To jedro imenujemo singularnost. In Freud s svojimi razmišljanji ob koncu življenja o tem, kdo je Mojzes, kaj naredi, zakaj naredi in tako dalje, tako dalje. Privede, pripelje psihoanalizo, ki je dogodek v strogem pomenu besede, na rob nekega spoznanja, ki ga sam ne artikulira, zato pa ga artikulirajo, kot če sem že prej omenil, Althusser, Foucault in Lacan. Kaj je to, kar oni artikulirajo? In artikulirajo zato, ker ugotovijo, da človekovega vedenja ne morejo zadovoljivo pojasnjevati brez novega koncepta. Tisti, ki ste se daj s tem ukvarjali, veste, da v 50-ih letih prejšnjega stoletja. Ameriška ego-psihologija deluje zelo obetavno. To je psihologija in z njo povezane psihoterapije, metode, tehnike in tako dalje, ki
izhajajo iz napačne interpretacije Freudove topologije iz leta 23. Češ, da je ego ali jaz pod določenimi pogoji, ki so povezani z vzgojo, z življenjem v otroštvu, bla, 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 tak, ego tak, da potrebuje normalizacijo, terapijo, pač neko pomoč, da bi se ukrepil, da bi ostal gospodarstvo v hiši, če lahko parafraziramo Freuda, in da bi se na nek način prilagodil realnosti, v kateri živi tako, da bi bila njegova, torej kvaliteta njegove življenja boljša kot prej, da bi lažje živel, da bi bolj srečen, bolj zadovoljen in tako naprej in tako naprej. Preberite literaturo iz 50 let prejšnjega stoletja, boste videli, to je huge, ogromno literatura na to temo. In že omenjeni trije gladko zavrnajo vse iz tega registra. Celotno ego vsega. Zakaj? Zato, ker vedo, in vsaj eden, Lacan, bo kasneje tudi napisal obsežno razpravo o tem, sedmi seminar, zaslov etika psihoanalize, ker torej vedo, ali pa so vsaj na dobri poti, da bodo vedeli, da je s človekovim vedenjem, za katerega bi radi rekli, da je normalno, da je v redu, da je dobro, da je kreativno, ustvarjalno, kaj podobnega, problem. Z definiranjem, z artikuliranjem, s konceptualnim razmišljanjem o takem vedenju je problem. Namreč nikoli ga ne morete definirati. Nikoli ne morete povedati konsistentne zgodbe, kaj je normalno. Ali pa kaj je normalno v absolutnem smislu? Kaj bo vedno normalno? Kratko malo ne more. In da bi se rešili iz te zagate, ne da bi rešili problem nekonsistentnosti, ker tega problema ne moramo rešiti, vedno bo človek nekonsistenten. Potrebujemo nov koncept. In ta koncept je v osnovi povezan z idejo etike. In seveda z odgovorom na vprašanje, kaj pomeni, če rečemo, da je človeško bitje zmožno za etiko? Ne samo za prilagajanje vsakdanjim normalnim principom življenja, da upošteva pravila, da se drži na vem ustave in tako dalje. Etika nima s tem bene zveze. Kaj pomeni, če rečemo, da je človek zmožen za etiko? In gotovo je od stoikov naprej ideja etike povezana z idejo dobrega in z idejo zlega. Gotovo. In če pogledamo stare besedila, bomo videli, da so filozofi resno razmišljali o tem, kako naj bi človek živel dobro, modro, oziroma tako, da bi se izognil zlu. Da ne bi bil zel. In seveda to je bilo videti in je še danes videti kot zanimivo, koristno, uporabno, pragmatično razmišljanje in človek bi rekel, tega si želimo čim več. Povejte nam, ja, in tega tudi imate na trgih, kako hočete. O tem smo že spregovorili, uporabne literature. Kako živeti modro, pametno, dobro, da se bomo izognili temu, svet gre pa vedno bolj hudič. Zadeve niso enostavne, zato ker spregledajo vedno znova isti problem. In sicer, problem, s katerim je povezana ideja etike, pravzaprav ni toliko problem dobrega ali zlega, ampak je bolj povezan s tem, o čemer piše Nietzsche, ko razvija koncept, knjigo, onkraj dobrega in zlega. Kaj pa je to? Resnica.
Problema ste se lotili na napačnem kraju. Najprej treba pogledati, kako je s človekovim odnosom do resnice. In s tem se vračamo čisto na začetek, danes, ko smo rekli, da je filozofija možna pod pogojem, da sprejmemo za misel, da resnica sploh obstaja, da je resnica možna in da jo mogoče misliti. Če tega ne sprejmemo, potem seveda ta zgodba odpade. Ok, imamo torej dober premik k ideji resnice. Ideja, o tem smo že večkrat govorili, resnica pa je, da je resnica vselej nekaj novega. Resnica ni izreda znanja, vednosti, informacij, podatkov. Resnica je neločljivo povezana. Koncept resnice je povezan s problemom, torej konsistentnosti z nekonsistentnosti, z problemom singularnosti, če bo lahko tako rečem, oziroma z zmožnostjo človeškega bitja, o kateri sem že prej govoril, da vsaj včasih, vsaj kdo, v še tako nemogočih razmerah, praviloma celo v nemogočih razmerah, ustraja pri tem, da je nekaj več. Čeprav tega ne zna artikulirati. Praviloma ljudje ustrajajo, in to povedo takrat, v teh nemogočih razmerah, ne pri, ja, jaz sem zgolj ubogo biološko bitje, ne vem, samo atomi so med sabo povezani, ne, sicer zelo zapleten način in tako naprej. Ne, ne. Pri čem ustrajajo? Pri idejah. Ljudje so zmožni za največje upore proti izkoriščanju, nepravičnosti, zlu in tako dalje, v imenu idej. In te ideje so univerzalne. Ideja svobode je univerzalna. Te ideje so nesmrtne. Te ideje so večne. In ima nobene zveze z razmišljanjem, ki je seveda na neki osnovni ravni čisto smiselno, mi smo zgolj uboga, končna bitja, končni skupki atomov, ki so med sabo povezani tako in drugače in fiziki bodo jih kar povedali kako in nevrologi bodo povedali kako so naši nevroni med sabo povezani in tako naprej. Vse, tako. In naša telesa so končna seveda in določajo jih geni in ne vem katera nevrofiziologija. Vse to je res. Ampak s tem se še približali nismo ideji večnosti, univerzalnosti, nesmrtnosti ali pa neskončnosti, ki jo ljudje na različnih koncih, odkar ta svet obstaja, vedno znova zmorejo, tudi če ne vedo, za kaj gre. Prosim. Ja, mene zanima ta zmožnost, da ravnaš na ta način, recimo, da se operaš v nekaj vere, ki je legalna, ali ta mehanizem, ta zmožnost, enaka tudi, kada ravnaš, recimo, z neko idejo, ki ni univerzalna, recimo teroristi, no? Oni verjetno enako razmišljajo, da ravnajo za neko univerzalno idejo. Ja, teroristi ne razumejo enega principa. Enega principa ne razumajo, namreč teroristi narobe sklepajo na podlagi enega principa, ki sem ga že na začetku, čisto na začetku danes opisal, in to je princip identitete in razlike, ali pa identitete in drugačnosti. Terorist je prepričan, ali pa vsaj trdi, da je prepričan, tudi če za mene ni, tudi če je dotrajni ciničen. Torej, v vsakem primeru je prepričan ali pa je nekdo prepričan ali pa on verjame, da je nekdo prepričan. Vse. Da obstaja nekaj, kar ima določljivo identiteto. In to je, zaradi mene, Bog. In bo rekel, mi, secret society, mi teroristi, mi Al-Qaeda, mi whatever, ne, mi že nekako vemo v nasprotju z neverniki,
da obstaja taka entiteta, ki ima določljivo identiteto, tudi če je ne moramo opisati, tudi če še nismo prišli do tega, bla, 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 v principu je določljiva in mi počnemo to, kar pač počnemo, zgolj v imenu te vrhovne, absolutne entitete. In na nek poseben način, zato pa smo verniki, drugi so pa neverniki, imamo en nenavaden, drugačen odnos do te entitete, ki nam omogoča, da se obnašamo tako kot se. Torej, njihova skrita domneva je, da obstaja sama s seboj identična entiteta, ki se praviloma imenuje Bog, in ta dovoljuje bla, bla, bla. In seveda imajo tudi potem nadaljevanje problem, ko rečejo, in to tudi lahko vidite po televiziji, mi bomo zdaj z zadnjo sveto vojno končali vse svete vojne, vse vojne. Ker seveda neumnost. Ker če boste z vojno končali vse druge vojne, se bo našel nekdo, ki bo rekel, ok, no, ampak jaz bom pa, zdaj pa čist zares še to vojno, ki so jo oni sprožili, dokončno ukinil, kako že jaz z novo vojno. Torej, ne gre nikamo. To je tako kot, seveda, gre za v osnovi za zelo lep problem, ki sem ga že prej omenil, tako kot v tisti vasi, ko rečejo, v naši vasi ni ljubenega ledožerca več, ker smo njih ta zadnjega včeraj pojedli. Ok, kdo ste pa vi? Ups, a ja, se je res. Ne, torej, greste v slabo neskončnost. Ne? Ja. To razumem, kar ste vložil, ampak so enkrat, sam ta mehanizem, tako je drugače, če še gre, ne poznam, to smo imeli zve, da so kroške, ampak sam človeški mehanizem, da si ti v neki situaciji, da preživiš ene težke razmere, zato ker imaš neko idejo, višjo, ki te vleče naprej v nek način, lačno povedam, ali je ta mehanizem potem enak, kot je to, jaz si predstavljam, da je enak. No? Ja. Vem, kaj hočete, zato je Lacan napisal spis Kant s Sadom. Kant je vedel, da je v tem velik in izjemno zapleten, zahteven problem. Kako naj človeško bitje v določenem trenutku ve? A je to zdaj zares dobro, kar namerava narediti, ali ni? Problem seveda Kant ni bil neumen. Kant je vedel, da ne more vedeti. Ne more vedeti. Ker pravim, z konsistentnim razmišljam, bla, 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 ne bomo prišli do odgovora, kaj ne zve. Ampak, dobro odgovora na to vprašanje, pa vendar ne lahko pride, sam po drugi poti mora iti. Ker po tej, pravim, se zapletate v slabo neskončnost oziroma v nekonsistentnost in nikoli ne boste prepričani, ok, meni se zdaj ne zdi, da bi bil tale odgovor dober, ampak kako ne vem, ne? Boste rekel, rabim še malo časa. Ja, ampak je treba zdaj odgovor in za vsak čas velja enako, da rabimo še malo časa, slaba neskončnost. In tem je Hegel tudi velika pisa. Lahko se pa problema lotimo po drugi poti. Tako kot so se ga Althusser, Lacan in Foucault. So vedeli za ta problem. In sicer takole. Kaj pa, če mi potrebujemo nov koncept, ki nam bo pomagal misliti en drugačen način vedenja človeškega bitja, ki ga z obstoječimi koncepti ne moremo zagrabiti. Freud je ponudil, ne? Je rekel, ok, tista instanca v človeku, ki razmišlja, ki se odloča in tako naprej, je ego, pač imenujemo jo ego. Se meni vse, lahko je to zlata ribica, ampak pač na nek način jo poimenujemo. Ok, ne? In recimo, pripišimo tej instanci eno celo vrsto funkcij, razmišlja, rešuje probleme, kalkulira, preračunava, gleda na svoje koristi, poskuša biti altruistična ali pa malo sebična, če je treba poznati družbena pravila, bla, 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 bla. Ampak Freud pride na koncu dosti poznanje, da kljub temu, da se ta ego še tako trudi, da še tako skuša biti konsistenten, ne more biti. Ne gre. Ne zato, ker je on slab, ne zato, ker je nenormalen, ne zato, ker je neprilagojen, ne zato, ker ga je mama premalo dojila, ker je realnost taka. Se pravi, za to instanco ega ne rešimo tega problema, ker vodi v slabo neskončnost, kot sem prej rekel, se pravi, ta ego v Bogi naj bo še tako prilagojen, še tako normalen, naj mu vsi priznajo, da je normalen, ne more rešiti problema.
kako naj se obnašam v tem kritičnem trenutku. Zato poskuša ta ego, to danes, tega, kar hočete, poskušajo narediti kaj? Ljudje poskušajo, danes pa še skoraj vsaka, skoraj vsak poklic ali pa skoraj vsaka institucija ima kaj? Posebno skupino modrecev, ki se ji reče, to je pa skupina strokovnjakov za etični kodeks. In oni v teh spornih trenutkih ne, se dobijo, se usedajo in dogujajo, kaj je zdaj prav, kaj ni prav, ne vem, odklopiti enega človeka, ki je na aparatih in želi in je napisal prošnjo, da bi ga, da bi ga odklopili od aparatov, je to zdaj etično ali ni, kaj vse moramo upoštevati, da, da ne bomo dobili kakšne napake in tako dalje in tako dalje. In tega problema, ki smo ga prej zastavili, s tem ne boste rešili. Ker v določenem trenutku boste morali pač potegniti eno potezo, nekaj konkretnega boste morali narediti in tvegati, da ste naredili usilerijo. Ok. Druga pot, ki jo predlaga že petkrat omenjena trojica, pa je, kaj pa, začetno vprašanje, če je mogoče misliti znotraj te topologije, ki jo je Freud razvil leta 23, še neko drugo instanco, ki se je ponujala, ponujala se namreč zato, o tem smo govorili ne vem koliko mesecev nazaj tukaj, ko sem komentiral, tisti, ki ste bili tukaj zanimljiv spomeni, komentiral začetni Lacanov tekst iz leta 36, ki ga ni več, to je o fazi srca. Ne, če ste vidi, če se spomnite, kako človeško bitje sploh lahko razvije občutek lastne identitete. Identiteta ne pade z neba, tudi za to ven ne potegnete. Tudi geni jo ne določijo. Identiteta nastane, izoblikuje se, v simbolnem prostoru se izoblikuje, ker je človeško bitje kot simbolno bitje. Kaj sem zdaj rekel? A ja, ne sem prav rekel, ker je človeško bitje kot simbolno bitje, to zmožno. In že v tem začetnem Lacanovem tekstu je navzoča iskra, torej ta začetna ideja, da človeško bitje zmore še nekaj drugega, kot zgolj to, kar, na primer, egopsihologija preprosto privzame in reče, človek je skupaj kartonov, DNK, uno tretje, rodi se, konstitucija, bla, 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 in potem se razvija. Egopsihologija kar privzame, da se ta ego kar razvija. Da kar raste, tako kot recimo roža, če date seme v tle noter ne, in zalivate, bo to kar raslo. Lacan pa reče, vraga, vse še nismo pojasnili, kako je ga prijateljalo in the first place. Oni so ga kar pofranca, ne, da bo pa rasto. In vse, kar je bilo treba razmisliti, je bilo, a bo zdaj družina dovolj topla in prijazna, da bo to raslo tako kot mora. Ali bo pa, ne vem, mama premalo dojila, pa bo hladna, pa oče bo pijanc, pa ur bo tret, pa ne bo rasla tako kar. Zadeva je zelo preprosta. Če bo rasla, kot je treba, je se fajn, ne, recimo tale. Če pa ne bo, bojo pa polo leteli terapevti, pedagogi, ne vem kdo že, pa bojo popravili to rastlino, da bo pa normalno. Ne gre tako preprosto. Fajn bi že bilo, recimo, če bi šlo, pa ne gre. Pri človeškem bitju ne gre tako, ker gre drugače. Ok. In ta koncept, ki ga potrebujemo, je koncept subjekta. Ta koncept je še danes za večino teoretikov tako traumatičen, da se sploh hoče z njim ukvarjati. In seveda, ki se z njimi ukvarjajo, ga tudi razumejo, ne. Če bi se ukvarjali, bi bil vsaj na dobri poti, da ga prej zdaj razumijo. Ker se mi zdi to čisto nekaj čudno. Pa vendar je koncept subjekta edino možno izhodišče, da se teh problemov, s katerimi smo se ukvarjali, lotimo na drug način. Zakaj? Subjekt je brez substance. Pri egu vselej že domnevate, da ima substanco. Mali od mame dobil, mali od očeta dobil, pa mali od starega očeta, pa strica, pa ne vem od koga, pa mali od genih, pa mali tam. To substanco, ki naj bi jo ego imel, nekaj zložite skupaj iz različnih virov, ne? In bolj ko znanost napreduje, bolj ste pametni.
sodobna genetika pravi, da se to deduje. Neuroznanstveni, ki znajo povedati, kako že tam ne, v maternici se je ona vjuga narobe razvila in je zato človek kasneje, ne vem, ima disleksijo. On avtist je že, ne vem, daj že tu, bla, bla, bla. Tega imate danes neskončno veliko in neskončno detaljnih. Če berete to literaturo, se vam zmeša, ker je preprosto preveč. Ok. Čeprav je seveda vse danes, pa sploh z vidika našega kapitalizma, je vse to videti silno uporabno in super in krasno in znanost nekdo napreduje in znanje se kopiči in vednost je vedno več in korelacij in vedno bolj natančni smo, vedno bolj dolžje na nanoravni vemo. In seveda to vodi v ene zelo zanimive vode. Po eni strani je to koristeno uporabno, fajn, po eni strani je. Zato to prevladuje, ta pozitivistična znanost danes prevladuje bolj kot je kadarkoli. In kupiči znanje. Ampak s tem se niti dotaknemo, ne, teorija je subjekt. In zmožnosti človeškega bitja, da naredi nekaj out of nowhere, da naredi nekaj, kar vas vedno znova sezuje. Pa če poznate vse atome, pa za vsak proton veste, kako je obrnen, pa vas bo še zmer sezuje. Če zmer bo naredil nekaj, čemur se poskušamo približati s konceptom kontingence. Zdravi, nekaj, česa enostavno ne morete izpeljati iz nobene kombinacije atomov, pa če jih poznate v nulo, kot se reče. Preprosto ne morete izpeljati. Kontingenca je izraz, ki nam pove, da je zaradi notranje nekonsistentnosti realnosti možno, da se pojavi nekaj, kar je absolutno nepredvidljivo. Preprosto ne morate z nobenim orodjem ugotoviti, da se bo zgodilo, sploh pa ne, kdaj se bo zgodilo. S tem se je ukvarjal Leibniz v 17. stoletju. Leibniz je bil tudi matematik. Leibniz je prišel na prag tega. Leibniz, ampak res samo na prag. Seveda, v tem času, ko je on umrl do danes, se je to razvilo še pa še. Kaj, čemu je prišel Leibniz na prag? Leibniz je rekel, če zdaj malo skrajšamo, ne, ker bomo morali, za Boga, ko bi to čas hitro, sploh še nikamor nismo prišli. Kaj je Leibniz? Leibniz je vedel, da je Bog neskončen. In recimo, on si med drugim zastavil vprašanje, ok, ali Bog, človek ne more, to smo že vzeli, ampak ali vsaj Bog ve, kdaj se bo nekaj zgodilo? Izmed vseh teh neskončnih množic, izmed neskončnih možnosti, kaj vse se lahko naredi, ne? Ali Bog lahko, in on reče, ne, ne more, niti Bog ne more vedeti, bomo kdaj drugič, ker je tudi on na nek čuden način notranje omejen. Bog lahko ve samo, da se nekaj bo zagotovo zgodilo, tako kot Murphyjev zakon pravi. Samo Murphyjev zakon ima eno drugo bolj zabavno. Murphyjev zakon je treba študirati, to je silno dobra literatura. Je to tako kot Black Swan, to je? Ok, približati. Na nek način se temu lahko... V glavnem, če rečemo, ne, vse, kar se bo, vse, kar bi se lahko zgodilo, se tudi bo. Ok, nimamo pa pojma. Nekdaj, ne na kakšen način, nekje. Zpravi, ne moramo povedati, kdaj, torej ne v prostoru, ne v času, nič več o tem. Zdaj, kontingenca, ne, je koncept, s katerim to skušamo misliti. Zpravi, kontingenca je koncept, s katerim skušamo misliti radikalno odprtost in nedoločljivost realnosti, ki je seveda z vidika naše, rekel, omejene vsakdanje zavesti jasno, je to videti čudno, ne? Ker z vidika vsakdanje zavesti je cela vrsta stvari v nulo določenih. Mi smo zdaj tukaj v tem prostoru, tle je milijon stvari določenih, da bolj ne more biti. Vdoločeni smo z Newtonovimi zakoni, ba ne vem, še z neurofiziologijo, z geni, ki jih imamo tle notu, ne vem, kje že. Ogromna stvari je določenih, ampak zdrava pamet se s tem zadovolji. Ne? Se zadovolji in ima problem potem recimo svobodno voljo. A smo mi pa še svobodni ali ne, če vse je že določeno, vsi geni, vse je že mrdne in bla, bla, bla. Torej, mi skušamo razmišljati o tem problemu, da je bolj kompleksen z nekega drugega vzorja kot ta. Se pravi,
subjekt nima substance, je prazen. Subjekt, več kot Lacan poudari, je zgolj zapis. On ga zapiše kot tisti dunajski znak. To je subjekt, ki označuje nekaj, označuje zmožnost človeka kot simbolnega bitja, da se obnaša kot singularnost. Kar pomeni, da se obnaša nepredvidljivo. Tudi če vse atome preštejete, iz katerih je narejen, ne boste mogli povedati, kako se bo naslednji trenutek obnašal. No, boste predvidevali nekaj verjetnost, boste lahko zračunali, ampak vas bo vedno znova presenetil. In to vemo, kot sem že prej parkrat rekel, iz vsakdanjih izkušenj. Na svetu je seveda dovolj ljudi, da je statistično to mogoče že s prostim očesom opaziti. Kot sem rekel, vselej bo vsaj en človek, ki bo naredil nekaj takega, da razmoči se sobi. Ker je kontingenca, oziroma singularnost, organski del same realnosti, ne zato, ker je človek, ne vem, se tako zmislil, ali pa rekel, zdaj bom pa jaz zavrnil vse tele znanstvenike, ki mislijo, da so bolj pametni, kaj jaz, pa bom naredil nekaj, ravno ne more narediti. Ker je njegova zavest tega ne more skalkulirati tako, da ne bi bilo vse že vnaprej predvideno. Se ne da. Nekdo drug to lahko naredi. Drugo ime za zmožnost človeka, da to naredi, je subjekt. Zakaj je to, kot sem rekel, v osnovi vezano na koncept etike? Kant se je s tem ukvarjal, ne? Ker je prišel do spoznanja, da ego na vprašanje, kako se v določenem trenutku obnašati, da bo maksimum mojega vedenja obči zakon, kratko malo ne more odgovoriti. Freud, ne da bi to vedel, je položil Lacanu odgovor na to vprašanje na pladnju. In sicer s samim načinom, kako poteka analiza. To je pa Freud vedel, zelo dobro vedel. In je zelo dobro vedel, kaj se dogaja z analizo, bolj ko se bliža koncu. Vedel je, da se pacient začne obnašati zelo nenavadno, ker seveda tudi on ve, da se bliža koncu. In se začne temu upirati. Kar ljudje nevadno, Freud je sezul. Kako zdaj? Bolj, kaj je zdrav, bolj se upira. A ni ravno obratno res. Bolj, kaj je zdrav, bolj bi hotel jeti ven iz analize. V življenje, da bo normalno živel naprej. Ne, ni tako. Ker je ego tisti, ki je v spopadu, če lahko tako rečem, vi ste prej rekel yin-yang. Ego je stvar subjekta. Ego ne bi rad nečesa kontingentno novega. Ego bi rad k staremu dodal še mečken. Ne preveč. Analitik pa reče, stari, lej, ne bo šlo, analiza ne deluje tako. Ali nekaj novega, ali pa, lej, nisi za analizo. Konec analize terja izkušnjo, ki jo ima, vsaj v določeni obliki zagotovo, ki jo ima, na primer, otrok, majhen otrok, ko ga mati odstavi od prsi. Ne, ko mu reče, jaz vem, da ti še, ne, a pa tle, sorry, da ću reči, ne boš. Ne. Je treba jeti v svet, pa malo drugač, pa ne moš mi mojih prsi. Ne. Na nek način. Zbravi, gre za no, drobno izkušnjo, ki včasih je lahko to zelo traumatično, tako za mamo kot za otroka. Ne. Izkušnjo, da je treba nekaj prekiniti. Kratko malo je treba nekaj odrezati, pa če je še tako fajn, pa če je še tako lušten, pa če je še tako zabavljen, pa če se še tako strinjamo, da je fajn. Je treba prekiniti. In natanko ta prekinitev je kontingent. Se pravi, prekinitev, ki aktualizira, ki se skozi konkretno dejanje aktualizira v našem življenju, aktualizira pa kaj? Aktualizira to, česar se pravzaprav pomalo vsi bojimo. Tako je. Aktualizira možnost, da ustvarimo nekaj čist novega, čist drugačnega. In pravzaprav današnja civilizacija je v mnogo čem prišla do te točke. Ali nekaj novega, a to je pa ljubav, ali pa vprašanje, če bomo prišli. Ljubav to čuta.
recimo, čutita, ja? Čutita, vsaj intuitivno čutita, zakaj? Zato, ker je ta možnost, zato sem rekel, da se aktualizira, ta možnost je, če hočete, virtualna, se pravi, je inherentna, kot se reče, notranja sami realnost je, lahko se aktualizira in vselej se tudi bo. Bi rekel Leibniz. Ne vemo kdaj, ne vemo čisto tančno, v katerem času, pa kdo bo to naredil, ampak zagotovo se prej ali slej bo. Ker je to univerzalni zakon, drugače sploh ne gre. Tukaj se zdaj lahko navežemo na Kanta, ampak bomo morali iti, nažalost. Kant je to vedel, da obstaja univerzalni zakon, ki pa je prazen. Ampak to ne pomeni, da ga subjekt, ki pa tudi nima substance, ne more aktualizirati. Drugo ime za to v psihoanalizi je subjektivacija. Subjekt, ki nima substance, potrebuje subjektivacijo. Kaj je subjektivacija? Subjektivacija je način, kako mogoče bi spet najlažje, mogoče bi bilo najbolj razumljivo, če to primerimo zopet s tem, kar večkrat naredim, z Jezusovim sprejemanjem simbolnega mandata, ali pa z Mojzesovim. Ne? Ko sem prej rekel tem filmu Exodus. Gledajte ta film, prosim vas, ko gre on, on ve, čuti, da mora iti na goro. In tam je dobro prikazano, veste, en prizor je krasen, ko ga neko kamenje prileti iz gore, ne? In ga, tako kot nekakšen plas, in ga čist sesuje. Ga sesuje, on je nezavesten, zato bo kasneje njegova žena lahko rekla, ja, veš kaj, udarc v glavo je bil, ti kar mene poslušaj, jaz sem nevroznamen študiral, da to zdaj, da ti malo bluziš, ne? Nekako v tem smislu. Ampak ta razlaga je prekratka, ne? On res nek kamen pa to umedli in potem se zbudi. Čez nekaj časa, dobro, tam je tisti goreči grm, ok, to je pač detalj, to preskočimo, se ni važno, in pojavi se en fantek pred njim. Aj, to gledal je ta film, ste, ne? En mladenič se pojavi, en fantek, ne, mladenič, ja, popa, popček, ne, se pojavi in se je zdaj on, ti kdo spati, ne, in on ponudi krasen odgovor, res dober odgovor, ki je parafraza tega bibličnega, ne, ki reče, in mu reče, jaz sem. Nič drugega. In zgine. Puf. To je subjekt. Kdo spa ti? Ego bi rekel, ja, veš, jaz sem pa to, pa to, pa uno, pa doktor, pa no, pa lepo kravato, pa uno, pa to gnarja, pa avto, pa četrto. To bi ego rekel, ne? Veš, vse, to sem jaz. Ok, za mene. Subjekt pa reče, jaz sem. Oziroma, subjekt ne reče jaz, ker jaz je rezerviran za uma, ne? Subjekt pa zapravo reče sem. Subjekt reče sem. In ta drobna besedica... Potem pa zgine. Se ni tako nima substance, ja? Zdaj je tudi tere skimo. Ne, ker potrebuje subjektiva, ne, nasprotno je, ne da zgine. Ampak zelo navzoč postane, ker potrebuje subjektivacijo, se pravi, Če pomislite, ne, Mojzes, ne, če smo že glih pri njemu, on prije zgore, dol in nese, in prije k svojemu ljudstvu in tam vide zlato runo in on jih nadere najprej. On je zelo prisoten. Znači, zgine. Zginil je za dva tedna, pa potem pa dol prišel, je bila poštala, ne. V glavno, tudi, ko je Jezus uletil v Jeruzalem, ni bilo čisti, što je zdaj pa zginil. Ne, ne, zelo je bil tam, ne, sicer je potem plačil cena, ali da, pustilo to, ne. Subjekt potrebuje subjektivacijo, in način, kako se subjektivira, je odgovor na Kantovo vprašanje, kako se vesti tako, da bo maksimum mojega vedenja uopće znači. Subjekt tega ne ve, lahko pa to naredi. Za nazaj pa lahko potem celo tudi modruje. Ja, takrat je bilo to, ali še se spomniš, pa smo to naredili, pa ure, pa še tako, tako, kjer bo treba. Za nazaj, ne pa za naprej. In tem je, ne, rekel, nek način neskončen spopad med egom, ki bi rad varnost, gotovo, povejte mi, kako ne se obnašam, vse bom pridem, vse bom normalen, in to delamo,
cel dan to delava, vsak dan to delava, drug bo, pa to dre, pa to dre, pa ja, viš, moja babica reka, če boš tole jedel, to je zelo dobro za, ne vem, želodec, pa to, tega imamo, kolikor hočete, ne? Subjekt pa pravi, ne pozabi, me sploh ne zanima. Ne? Jaz to zmorem sam. Ampak, ko bom to naredil, vas bo vse kapil. Ker bom naredil na način, ki se ga tudi misliti ne morate, but guess what? Tudi jaz si ga ne moram misliti. In to je tisto, zdaj moram pa res nekaj. Subjekt je zmožen, to je mogoče ena velika ovira danes, v svetu, v katerem živimo, ker smo tako navajeni in vsak dan nas prepričujejo, da je to edino prav, da počnemo to, ne vem, kar smo se najprej pripričali, da je res dobro, da je v redu, da bo za naše ne. Danes nas, pravzaprav vse, kar je okrog nas žene v to smer, ne. Posvetuj se, naredi se znam, plus se na eno, minus na drugo, črto potegen, vprašaj še za drugo mnenje, pa magar še za tretjo, poglej priročnike, bla, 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 bla. In to delam. In vprašanje vsak ne pri sebi posvori, kam ga to pripelje. To je velik problem danes, ker bi radi določene stvari izsilili, pa se pa sprašujemo, ne vem, le zakaj se nič ne premakne, toliko časa že modrujemo, ljudje imajo en občutek, da nikamor nič ne gre, ampak ne, nekdo skušajo nekaj premikati. Seveda, ker se zadeve lotevajo iz napačnega zornega kota. Subjekt je pa tisti, ki ne razmišlja, jaz sem to in to in to, zame je najbolje, da naredim to in to in to. Ampak razmišlja drugače, jaz itak nič nisem, lahko pa postanem v končni fazi karkoli. Zato je subjekt šele tisti, ki aktualizira nove možnosti. Danes se ljudem zdi cela vrsta stvari nemogoče. To se ne da, uno ne moramo, to smo že probali, tisto ne gre, to je samo utopija, to je brez veze in tako dalje. Ego vas takoj zavrne. On ima milijon razlogov, da ne bi nič od tega naredil, kar mu boste probali. Ne? Medtem ko subjekt razmišlja pa radikalno drugače. Zdi se, da sicer nekaj ni možno, ampak, to se prav razmišlja, da to je v bistvu koncept. Seveda, se. Ampak, če nič drugega, vem, iz zgodovine vem, iz primerov vem, iz romanov vem, iz filmov vem, iz pesmi vem, ne vem, kdo mi je povedal, stare mama, vem, da so tudi drugi vselej razmišljali podobno, pa se je kljub temu vedno zgodilo nekaj nove. In smo v krog, kot smo že prej rekli, vedno bo vsaj eden, ki bo to tudi naredil. In vedno bo veliko tistih, ki bodo modrovali, zakaj se ne da, pa ne morem, pa lih zdaj ne, vse mogoče pol enega, da. Eden bo pa to kratko malo naredil in ta je subjekt. In tisti, ki to naredi, pravi bedju, ne, je pravzaprav ponudba, on je ponudba drugim, če nič drugega, da reče, ok, če sem jaz lahko, bi vi tudi. Ampak seveda odločitev je na vaši strani in ponovadi jo zavrnejo. Ta ima očutek. Ne determinirajo. Tako je, ja. Zdaj moramo pa nehati. Mislim, da si glih na pragu, tudi da odgovoriš enim fantu, ki je prej sprašval, v čem je zdaj ta razlika subjektovega dejanja in zakaj subjekt ne more narediti zlo. Ne more, ja? Aha. To, ja, okay. Mislim, da je da to se glih fajn naviže. Aha, ja. Spratelj glih do tega pragu. Aha. Ja, hvala, super, vse lahko, pravzaprav je sorazmerno preprosto. Ego, on je ujet v slabo neskončno. Še to, pa še to, pa še to, skratka na tem temelji kapitalizem. In on ne bo opazil, da je prestopil nevidno mejo, ko je tega kopičanja preveč. Ne vem, v vsakdanjem življenju se to dogaja ljudje non-stop. Kaj vem, zanimivo, ne, mož in žena, se poročita, se zaljubila, se matarala, bla, bla, bla. Potem pa, kar ne da bi vedela, ne? Počasi se začnete oddaljevati.
ne, treba je službo, treba je uno, vedno je treba nekaj, ne, in, se poča, in čez nekaj časa ugotovita, ti, poslušaj, Miljo, se čisto to je ena, drugo ljuzi. Sta šla takole narazen, tudi tak banalno se dani primera, ne? Ne da bi kdo vedel, ne da bi kdo hotel, ne da bi bil kdo zloben, ne. Strukturno se to dogaja, ne? Če greste po neki poti in kopičite in kopičite in kopičite, boste nujno nekega dne prestopili eno mejo, ko boste ugotovili, da ste slepi ljudi. Vse življenje sem garal, vse življenje sem zlagal skupaj, na, zdaj imam pa tole. Kolikrat to slišim, da pa beremo ali pa vidimo in tako dalje. Torej, zaradi te poti. Ne? Na tej poti vidite samo še več, še več, še več, ne vidite pa nekonsistentnosti lastnega početja. In seveda, ta meja, ko jo prestopite, je meja onkraj katere je zlo. Ko hočete, ko to tudi ljudje čutijo v svoji koži, ne, ko, a veste, ideja, ki imajo zelo radi v teh krajih, tudi zlasti naši politiki, ne, pa ne vejo, kaj to sploh pomeni, pa sploh ne vejo, kaj govorijo, pohlep. Če pogledamo ljudi, 99% ljudi je pohlepnih. Mislim, pohlep ni nekaj, kar imajo ljudje, ne, spet v genih. Pohlep je dober primer, kako najprej delate čisto normalno, radi bi imel toliko, pa še malo več, zakaj pa ne, aha, lahko zaslužim toliko, mi pa ponudo večjo plačo, vsi, vsi to je, to je čisto logično, vse je racionalno, lahko je vse racionalno, pa vendar je na koncu zlo. Koliko primerov popolnoma racionalnega vedenja vodi v čisto katastrofo, v čisto destrukcijo, ker ste prestopili neko mejo, ko se racionalnost sama zlomi. Zakaj? Ker je vaš čas že zlomljena. Samo tega niste vedeli. Ker niste bili na to pozorni, ker ste mislili, da je konsistentna. Samo še malo več. Ne? Kolikrat ljudje rečejo drug drugemu, ok, le, zdaj pa zares, samo še tole. Se tudi jaz rečem, ne? Bome pa ti, ja, samo še tole. Trikrat sem že rekel, da moram nekaj. Ok. Medtem ko ta druga pot, ne? Če lahko malo schematično rečem, je pa drugačna. Ne? Je pa ta blokiranost, da bi človek prestopil to mejo zla, v bistvu že notranja in je že na začetku. Da subjekt nima nobene substance in sploh ne more, subjekta ne more zagrabiti ideja še več. Se itak nič plus nič plus nič je še zmer nič. On se sploh ne more ujeti v to logiko. In že na začetku. Ne? V nekem smislu, če bi lahko parafraziral subjekta, bi rekel, subjekt se že vnaprej odpove, naprimer danes bi temu rekli kapitalizmu. Že vnaprej reče, lejte, jaz nisem zraven. In seveda že vnaprej samega sebe blokira, zato pa Badiou reče, on zapiše teorijo subjekta. Subjekt ne sam, da ni zlo, ne, ljudje imajo to radi, vsej jaz nisem zlo, vsej noben, nisem zelo malo zlobnih ljudi na tem svetu. Ljudje niso zelo namerni zlobni. Redko, kdaj, redko vdobje. Ampak kljub temu reče, da se jaz nisem nič hudga mislil tako naprej. Vse me sploh ne briga, a smislu ali ne, ker tvoja struktura delovanja je huda. Tudi če ti ni smislil, oziroma ravno problem je, ker ni smislil. Medtem ko subjekt, ne, je pa vnaprej zaprečen, zato tudi ta S črta čez pri Lacanovstvu, pri tej podrobnosti. On se temu vnaprej odpove. On sploh ne pristane, preko, ne, zato je ego instanca, s katero možno manipulirati. Ego je instanca, ki jo lahko tudi zapeljete. Seduction. Subjekt je instanca, ki jo ne morete zapeljati. Zakaj? Ker se vam upira, oziroma ker je upor. To besedo sem danes že uporabil. Ne? Subjekt, karkoli boste naredili, bo rekel, ok, čak, bom jaz tole še malo pogledal, pa pomislim. V tem je čisto sedanja moč tega, kar smo tudi danes že rekli, da je filozofiranje je upor. Ne, filozof se nečemu upira, ne, gospodarju, oblasti, miru, cerje, ne vem komu. Ne, ne. Filozof je upor, on ga uteleša. Zato njega ne morete zapeljati. Je utelešen je upor. Je utelešen upor. Ne morete, ne, z njim ne morete narediti nič. No. Tudi žena može samo nekako, ki se ne znam, nekako, ni. Če je hotla
zapeljal, pa je več ni rad. Ni, ne more ratati. On je že rekel, da nek način, če je. Ne? Ego je obsojen na to, da prej ali slej bo prišel on kraj. Dobro, no, mogoče ne čisto vsak, ker nima niti te empirične možnosti, da bi kopičil in tako naprej, ampak vse ni treba, da gremo ravno na logiko kopičenja. Kaj je, vzemite primer vzgoja otrok. Ne? Vzgoja otrok, tak tipičen primer. Ne? Zaslepljenosti ega, ne? Starši pritiskali na otroke pod mojo streho, pod kokom mes, rekel, ne, ne, ne. Vse te vse, vse te matre poznal. Na koncu je kaj, štala? Vse holokaust. Holokaust. No, ja. Subjekt ne more prestopiti te meje, ker se je že vnaprej odpovedal. On je že vnaprej, rekel, autoblokiran, če lahko tako rečem. Ne autoblokiran v tem smislu depresivnosti. Ne? Mnogi ljudje so autoblokirani in so depresivni zaradi tega. Subjekt ni depresiven. Subjekt je kot prazna substanca, radikalno odprt do novega. Ja, on je afirmativen, ne, subjekt. Če, kaj ego, če bi ga spet, ne, prefrizil, kaj ego počne v življenju? Ego se pravzaprav ves čas prilagaja. Čekira, gleda, da bi nekomu ustregel, kaj bodo sosedi rekli, kaj bo on rekel, a bo mešil, a je to v redu, a je to normalno, a mi to koristi na dolge proge, a bo to dober, mreženje, what je to, kar danes kapitalizem počne. Ne? To dela ego, stalno kalkulira, kaj bi naredil, da bi bil na koncu uspešen, pa je vprašanje, če do tja prišel. Subjekt ne kalkulira. Ne? On, rekel, kakšna je njegova funkcija na tem svetu? Njegova funkcija je afirmirati, potrjevati to, kar imenuje, recimo, niče volja do življenja. Subjekt, zato subjekt tudi ni, ne vem, ljubosumen, zavisten, pohlepen, on je itak prazen. On se vnaprej odpove, recimo, premoženju, kopičenju in podobno. Dobro, nekaj že moraš imeti, kad, ne, da se rabiš objekt, moraš tako hoditi okrog. A razumete, vnaprej se odpove, v njegovem obzorju sploh ni te logike preračunavanja. Ne? A njegova funkcija je afirmacija. Njegova funkcija je skozi in skozi. O tem je Nietzsche tudi govoril, ko gre o nihilizmu. Ego je nihilističen, čeprav se tega ne vidi. Ne? Na prvi pogled. Subjekt afirmira samo življenje. Afirmira voljo do življenja. Afirmirajo, aktualizirajo vedno na nov način. Zato ne sledi tej partiji, uni partiji, tretji partiji. On ne sledi nikomor. Že niti sam ne ve v konceptu. Ne ve, se ne rabi vedeti. Subjekt ne rabi, pravzaprav, subjekt sploh ne rabi nič vedeti, ker afirmativnost življenja ni nekaj, kar izpeljete iz vednosti. Aha, če se bom tako, in smo spet tam, če se bom tako obnašal, pa tako obnašal, aha, potem bom to naredil. Ne gre, ne? Afirmiranje življenja, seveda terja za nazaj refleksijo, to pa subjekt naredi. Aha, lej, to smo naredi, pa kakšno knjigo napiše, ono, ten pesem, zaradi mene karkoli že, ne? To, kar je Freud imel nah treglih, ne? Za nazaj bomo se usedali, bomo pojasnili in podobno. Za naprej pa ne, ne obstaja break, pravi meja, ko preprosto nekaj naredim, ne da bi pred tem razmišljal, a to zdaj vredno, ni vredno. Zato se pa prav po bitki so vsi generali. Po bitki so vsi generali. So vsi pametni, vsi vejo, kako bi kaj naredil. Ampak življenje, no in sam to pa ne bomo, te pa res ne. Med zvest je, ne, ta film morate to delati. Alo, Sanče. Singularnost pa se boje. Kaša povezana bi zima zelo maška. V določenem smislu je to isto. V določenem smislu je to isto, se pravi, če pogledam spet čist izkušnjo, na primer, dober, povzemimo, vzemimo Mojzesa, no, ker smo želi danes pred njim, vzemimo Mojzesa. Mojzes, on živi dost razkošno svega aristokratsko življenje, na dvoru in tako dalje, in tako dalje. In to se lahko zgodi vsakmu človeku. On v določenem trenutku začuti, da po tej poti, po kateri gre, ni važno kateri, kratko malo ni več pripravljen iti. Ne ve zakaj. On samo čuti, da ne bi šel več po tej poti.
ampak bi šel pa nekaj drugega. Seveda, v tistem trenutku lahko poskuša pojasniti samemu sebi, zakaj se mi to zgodi, ali pa ponovati se ustraši, ne, reče, zakaj pa bih jaz? Jaz bi rad živel Neo iz Matrice, ne, ko ga tam povabijo k Morfeju. Ne. On se upira najprej, reče, why me, I'm just another guy. Zakaj pa jaz? Da te enega drugega, sem jaz, jaz bi tukaj živel že naprej, tako heker malo, jaz, meni je tako fajn, ne? Kaj Morfej, ne se pozna, to se zanimivo zgodi. Poskuša kaj takega narediti. Ne? In to ljudje, tudi ko pridejo do tega, da praviloma naredijo. So strašili, ne? Jaz naj ne. Nekdo drug je pošel pazati. Ustrašimo se. Zakaj bi pa jaz prvo potezal po tem? Praviloma nek drugi, je bom prvi, bom videl. Lahko tudi dajde kakšne druge razloge, ampak seveda, lahko pa najde tudi tistega, ki ga najde Mojzes. Mene ne nagovarjajo sosedje, mene ne nagovarja, ne vem, faraon, mene ne nagovarja ne kdo, ljudje iz mojega ljudstva, mene nagovarja Bog. To pa nekaj drugega. Jezus enako razmišlja, mene nagovarja Bog. In v tistem trenutku, ko si rečem, mene nagovarja Bog, odpade, kaj bo je pa sosedje rekel, kaj bo pa tale, kaj bo pa žena rekel, kaj bo pa on rekel. To odpade. Okay? Zdaj, kaj sledi? Kaj sledi? Negotovost. Radikalna negotovost. Zato tudi je potrebna pot. V vseh teh tekstih imamo vedno pot. Jezus gre najprej za 40 dni v puščavo. Mojzes gre na gor. Vedno nek umestni čas je potreben, ker ne ve, subjekt ne ve. Ok, kaj je pa jaz naredil zdaj? Prav, v redu. Pa pa recimo v medzvezdju imate tudi varianto tega, ko se Cooper svojo hčerko pogovarja, oziroma hčerka se upira, ne, ostani, ne? A se gleda medzvezdje? Mislim, da se mi zelo črni. Ja. Išče voda in planet. Planet, ja. Ampak ta je dober, ne, ko hčerka ga hoče zadržati. In še boljš pa je, ampak to je zdaj teoretsko zanimivo, to je malo odledo polnoč imate. Ko gleda potem on iz višje dimenzije, ne, nazaj, ko poskuša vpliva, ampak pustimo, to je teoretsko izjedno, zatim bomo knjigo napisali. Torej, ta umestni čas je, ker ne gre za vednost, ne vem. Ampak ravno v tem trenutku pride do izraza človekova zmožnost, da naredi kljub temu, da ne ve. Zdaj pa res moramo nehati, ker če vem, konc. Hvala.